Ja, lejte, to je pa zelo zanimivo vprašanje in jaz se ga vsakič znova razveselim, ko ga kje dovim in vsakič znova zelo rad odgovorim na to vprašanje, ker en stereotip je, da pomoč pri psihoterapevtih iščejo ljudje, ki doživljajo največje težave, ki so nekako v najtežjem zosu, v največjih problemih, ampak lejte, ni res. Ne, ni res. Ljudje, ki živijo v največjih težavah, pravzaprav nimajo niti moči, niti orientacije, niti volje, da bi iskali neko pomoč. Torej, v bistvu se tu dogaja en čuden pojav. Danes pomoč pri psihoterapevtih in raznih drugih svetovalcih, strokovnjakih, iščejo ljudje, ki se svojih težav sicer zavedajo, ampak že to, da se zavedajo, je pozitiven znak in torej so ljudje, večinoma iščejo pomoč ljudje, ki si želijo spremembe, ki si želijo rasti, ki se trudijo rast in ki imajo neke, prej se omenijo vrednote, ki imajo neke pozitivne vrednote, h katerim sledijo. Torej, to je en čuden paradoks, ne? Torej, mi sicer tako mislimo, da so psihoterapevti, ali smo psihoterapevti tisti, ki se ukvarjamo predvsem s tistimi, bom rekel, iz dna, ne? Pa ni tako. Tisti iz dna v glavnem ne pridejo do psihoterapevtov.